Jaz prihajam iz Celovca, iz Avstrije. Jaz recimo koroški Slovenec, ja. Jaz sem 17 let star in hodim v slovensko gimnazijo, v Kugel razred. Tam se učim več jezikov in igram pri SAK-ju v U18 in v amaterski ekipi. Počutim se endlich zelo fajn kot koroški Slovenec. Včasih nas kritizirajo, ampak to ni takšen problem. In je pač velika prednost, če znaš dva jezika. In ja, počutim se dobro. Doma govorite? Z mamo govorim nemško, z očetom pa slovensko. Ni nobenih zadržkov? Ne, starša oba znata slovensko in nemško, tako ne, da se vsi razumemo. In, ja. Kaj pa v Slovenijo, veliko krat prijete? Ja, na more gremo, v počitnicah, v Portorož ali Piran. Kje boste pa letos preživeli dopust? Letos še nismo imeli dopusta, ker doma pregradimo stanovanje. Ampak upam, da bomo kmalo spečili. Ime mi je Florian Lampichla, sem iz Celovca. In ste dijak? Ja, sem dijak na Tirolski akademiji v Celovcu, ja. In kaj se boste izučili? Še ne vem točno. Nimate želje za... Ne, mora za učitelja, ne vem še. Kaj pa nogomet? Koliko časa ga igrate? 8 let že. In ste vedno na golu? Ja, vedno že. Danes ste na eni tekmi dobili en zadetek, do povdne 3. Kako bi ocenili svojo formo? Ne, prvi tekmi ni tako dobro šlo, drugi pa že malo boljše. In kdo so bili krivi, da ste dobili 3 zadetke na prvi tekmi? Ja, vsi skupaj. Ni bil nobeden od soigralcev krev. Ki ni pokrival. Kako pa drugače preživljate prosti čas v Avstriji kot vi mladi? Ja, se gremo kopat na jezero ali pa treniramo. Doma govorite slovensko in nemško? Z očetom slovensko, z mamom pa nemško. Pa ni nobenih težav glede sporazumevanja? Ne, nobenih. Kako pa z ostalimi vrstniki se pogovarjate? Slovensko in nemško. Kako pa na tekmah, kaj igraste na tekmah? Vas... Ja, tudi dvojezično. Tudi dvojezično. V klubu tudi v trenerju? Ja, tudi. Tudi? Tudi. In nimate nobenih težav s porazumevanjem, recimo, da poveste, da ste Slovenec, da ste Avstrijec? Ja, nekateri to ne razumejo iz drugih klubov, ampak... Od gospoda Kocmurja smo lahko v uvodu slišali, da se zgodi tudi, da kdo izmed nogometašev ostane po turnirju v Sloveniji v svoji matični domovini. Naš naslednji sogovornik, gospod Marko Fink, ni bil nogometaš, ki bi po prvenstvu ostal v Sloveniji. Njegovo bogatstvo je v glasu, zato je vsekakor bilo zanimivo prisluhniti njegovi zgodbi. Predvsem zato, ker sem zmeraj čutil, da sem Slovenc, čeprav sem v Argentini 40 let živel, in tudi, ko gremo v Argentino, se tudi tam nekako kar počutim še vedno, bom rekel, Argentinca, tako bi rekel, pa čist domačina, ker kakor da dva človeka v meni živita, je le 40 let velika doba. Vse študije sem tam skozi dal in tako. 17 let delal tudi na univerzi. V Slovenijo sem pa prišel zato, ker prvič so nas vzgajali kot Slovence. Sem bil zelo aktiven tudi v slovenski skupnosti. V Argentini smo imeli tam fantovsko zvezo pa slovensko dekliško organizacijo. Tako da in tudi v zborih sem že takrat veliko prepeval, v zboru Karantanija. Potem sem se pa odločil, da bom naredil, pač, da bom poskusil od tega živeti, od petja. In zdaj, odkar sem leta 1990 dobil pogodbo za Salzburg, v Salzburgu v Landestheatru, sem začel pač z opero, operni debut tam doživel in zdaj že, to je zdaj 21 let, živim od opernega petja. Starši so prišli leta 48 v Argentino, jaz sem leta 50 rojen. Seveda starši smo mi samo slovensko govorili in to dosledno, ker oče in mama sta rekla ali slovensko ali pa špansko, ampak mešati pa ne. To prvič, a ne. Drugo, seveda na periferiji Buenos Airesa, ki smo pač živeli, se spomnim, sem se večkrat sprašal, kaj pravzaprav sem, a ne, ko si mlad, se vprašuješ, jaz sem zdaj bolj Slovenc, bolj Argentinc, to bolj hiter najdeš odgovor, pač, da se sploh ni pametno s tem bremeniti, ker pravzaprav
sem slovenske krvi, rojen v Argentini. To se pravi, kaj si bolj, niti ni važen. Važen je tisto, kar si, si do konca. Ne? In pol je mi enkrat bilo zelo jasno, če sem dober Slovenc, bom tudi dober Argentinc, ker pravzaprav to izhaja iz istega čutenja. Če ti sebe spoštuješ nase, najprej, ne? Spoštuješ tudi drugega. Če se sebe zavedaš kot član nekega naroda, potem boš razumel tudi, kaj čuti drug človek, ki je član drugega naroda, do tega. Ne? In boš, mislim, lažje spoznal, kako najti v tem razmerju zdaj je neko spoštljivo razmerje, ne? Odnos. Ne? Tako da, poleg tega so pa, bom rekel čist tako, starši so nas pripravljali, so rekli, ja, kaj sej naveste, kdaj boste morali nazaj v Slovenijo, v tem, ko smo mi prišli. In tako se je meni zgodilo, od šestih otrok sem jaz edini, ki tukaj živi. Ne? Ko sploh nisem mislil, da se bo kdaj tako, ampak pač imam tako službo, da sem operni pevc in pač me pogodbeno sprejmejo v sodelovanje razne operne hiše in to je to. In se počutite kako danes, Slovenc ali Argentinc? Lejte, jaz prijem v Argentino, ga bom starši obiskati ali pa prijatelje in takoj, ko stopim dol iz letala v Buenos Airesu na Seisi, se nekaj v glavi moji prešalta in postanem en več. Ne? Še čisto domače se mi zdi vse, tudi tist kaos na cesti, ki je velika razlika recimo z eno, kaj ste imeli, organizirano Slovenijo, kjer je promet več ali manj tekoč in organiziran. Včasih se mi gre mičken kar na smeh, ko pravijo, joj, koliko je gužve, pa koliko je drena. Kaj vse smo doživeli dol. Tako da je težko primerja to. Ampak vsekakor, lejte, tako je. Ne? V tvoji zavesti, če je nekaj v tvoji zavesti, potem to je to. Ne? Torej, v moji zavesti je, da so pač starši mogli po vojni se omakniti, ker je bila takrat pač taka situacija. Življenje te pripele do tega, da si rojen čist nekje drugje, kot da si presajen nekam drugam. Seveda so nam posredovali to slovensko kulturo in jezik. Mi smo mogli zmeraj med počitnicam saj eno knjigo prebrati, ne? Včasih tudi na glas mami brati, med tem, ko je ona prala ali pa pomivala. Vsak po eno uro, ne? Šest otrok, med tem je tudi ona, ki je popravljala, kakšno izgovorjava. Ampak pravzaprav ta zavest sama ne pride. Ne? Ta zavest je posledica nekega angažiranja od strani staršev, ne, kako hoče svoje otroke vzgojiti. Ne. In jaz sem jim zelo hvaležen, ker drugače bi bilo za me ta vrnitev, čeprav nisem nikdar učil, ampak vrnitev v tem širokem smislu, težja, ne, kot je bila. In kaj vas, na primer, ko se vrnete v Argentino, kaj vas največ sprašujejo? Ja, v glavnem o Sloveniji. Tisti, ki so Slovenci, hoče vedeti, kaj je o Sloveniji. Jaz jim ponavadi govorim samo ta dobre stvari. Katere so te? Ta dobre stvari, da je pač država, ki je vpeta v Evropsko zvezo, ki je zato veliko bolj organizirana, veliko bolj predvidljiva, čeprav so tudi kakšne stvari, ki nas presenečajo, ampak v glavnem to, da je socialno organizirana, da je, ker je majhna, je tudi zato toliko bolj organizirana in možnost, da se bi rekel, do konca, do zadnje pičice organizira toliko važnejša. Argentina je pa v primerjavi velika država in zelo razsežna, ne, tam samo od severa do juga ima 5000 kilometrov. Ni primerjave. Ne, to, ja, so ogromne. Ne. Katere so pa tiste slabe strani, recimo, ki jih vi vidite v Sloveniji? No, mene še vedno moti, ko opazim, da so še neke težnje po obvladovanju, po vladanju, ki prihajajo z nekih zaprtih krogov. To se čuti, to se vidi. Jaz ne vem, kdo to je, ampak nekaj se čuti, da nismo še čisto osvobojeni nekih vezi starih povezav. Ne. Predvsem to čutim. Ja. Kakšen bi bil vaš nasvet te zvezi? Ja, sej čas bo svoje prinesel, veste, sej noben imperij ni vladal do konca, tudi rimski imperij, ki je včasih bil za celo Evropo, ga ni več kot skoraj 2000 let, tako da seveda samo ne bo prišlo, če bojo ljudje spoznavali in povezvali vzročno stvari, ki se dogajajo okoli nas, a ne? Če bojo pravilno sklepali, si želim, da bo tudi enkrat Slovenija malo bolj odprta družba, podobna
drugim demokracijam v Evropi. Smo na poti, verjetno je tudi to ta boleča točka morbit potrebna, da enkrat preidemo v eno boljšo situacijo. Gledali ste nogomet, ste ljubitelj nogometa? Ja, ne čakaj preveč posebej, ampak sem član Slovenije v svetu odbora že kar nekaj let in pač se čutim del tega dogajanja in mi všeč, če pridejo tudi drugi mladi in se s tem Slovenijo pride v stik preko tega. Če bi igrali reprezentanci Slovenije in Argentine, za katero bi navijal? Za fuzbal in za obe, samo da bi bilo športno res korektno.